Živjo, sem Vesna in prebrala ti bom zgodbo. Orest. Žalostno so štrlele k nebu okajene razvaline mrtvega mesta Troje in med grobovi so se oglašali le kriki divjih ptičev, ki so iskali plen. Na obali pa je bilo vse živo. Grki so nakladali na ladje skrinje z dragocenimi srebrnimi in zlatimi predmeti, oblekami in tkaninami. Na palubah so se stiskale množice suženj. Ladja za ladjo se je poganjala v spenjene valove in zapuščala tujo obalo. Tudi vojskovodja Agamemnon, kralj iz Tantalovega rodu, je s svojimi ladjami odrinil proti domu. 10 let je z grškimi vojščaki oblegal Trojo in ves ta dolgi čas ni videl svoje domovine in kraljevske palače v Mikenah. Bližal se je Grčiji in niti slutil ni, da se bliža kraju, kjer ga čaka smrt. Agamemnonov sorodnik Aigist si je že zdavnaj želel zasesti mikenski prestol in je iskal priložnosti, da bi se ga polastil. Ni se udeležil trojanske vojne, temveč je ostal v Mikenah. Kraljeva odsotnost naj bi mu odprla pot k oblasti. S prilizovanjem si je pridobil zaupanje kraljice Klitajmestre, tako da mu je obljubila svojo pomoč. Svojemu možu, Agamemnonu, ni mogla pozabiti žrtvovane hčerke Ifigenije. Prekanjeni Aigist je na obali razpostavil straže in jim rekel: "Dobro opazujte morsko obzorje. Ko boste v daljavi zagledali jambore in jadra Agamemnonovega ladjevja, zakurite ognje. Tako bomo v Mikenah vedeli, da se kralj vrača." Kmalu so vzplapolali stražarski ognji in poslali dim proti nebu. Aigist se je pripravil na ugodni trenutek. Klitajmestra je hitro okrasila palačo za slavnostni sprejem in naročila služabnicam, naj z rdečimi preprogami pokrijejo cesto do palače. Tako naj bi zmagoviti Agamemnon prišel domov. Agamemnon je stopil iz ladje in poljubil tla rodne zemlje. V pristanišču je nanj že čakal voz. Množice meščanov so ga pozdravljale, ko je šel proti Mikenski palači. Kraljica Klitajmestra mu je smehljaje prišla naproti. Pozdravila ga je in hlinila veselje. Povabila ga je, naj po preprogah slavnostno stopi pod streho svoje palače. Agamemnon, prijetno presenečen nad častmi, ki so mu jih izkazovali, je stopil v svoj dom. "Gotovo si utrujen po napornem popotovanju," ga je nagovorila Klitajmestra, "zato sem ti pripravila kopel." Agamemnona je razveselila ženina skrb. Ubogal jo je in stopil v kopalnico. Komaj se je slekel in z obleko odložil tudi orožje, pa ste se Aigist in Klitajmestra vrgla nanj in ga ubila. Kraljev smrtni krik se je razlegel pred palačo. Med zbrano množico je nastala zmeda. Preudarnejši so svetovali, naj pokličejo na pomoč vse meščane, vročekrvneži pa so zgrabili za meče in hoteli takoj planiti v palačo. "Kralja so ubili," so kričali drug čez drugega. "Aigist se hoče polastiti oblasti." So vpili in se z orožjem v roki zapodili proti vhodu v palačo. Toda Aigist je pričakoval odpor in je bil nanj dobro pripravljen. Njegovi vojaki so zlahka potisnili slabo oboroženo množico z dvorišča in svojemu gospodarju zagotovili oblast. Aigist je zasedel prestol umorjenega kralja in se poročil s Klitajmestro. Agamemnon je zapustil sina in dve hčeri. Starejša hči Elektra se je bala za življenje svojega mlajšega brata Oresta, zato ga je skrivaj poslala k sorodniku, kralju Strofiju v Fokidi. Mlajša sestra je bila mirnejše narave kot Elektra in je mater ubogala brez ugovarjanja. Elektro je vsak kotiček v palači spominjal na zločin, storjen nad očetom,
In z grozo je gledala, kako se Aigist oblači v očetova oblačila. Nenehno je materi očitala zlo dejanje. Mati pa je ravnala z njo kot sužnjo. Nihče ne bi rekel, da je shujšana deklica v ponošenih oblekah hčerka kralja Agamemnona. Služila je v palači kot služkinja. 7 let je vladal Aigist s Klitajmestro. 7 let je trpela Elektra. V trpljenju in žalosti jo je tolažila le misel na brata. Verjela je, da bo Orest nekoč maščeval očetovo smrt. A minevali so dnevi in meseci in leta in Elektra je počasi izgubljala upanje. Prav takrat, ko je že skoraj povsem zdvomila nad bratovo vrnitvijo, je skozi mikenska vrata prišel mesto starec, ki ga še nikoli nihče ni videl. Z njim sta prišla 2 mladeniča. Čeprav jim je prah dolgega popotovanja prekrival opanke, niso nikjer iskali počitka, ampak so se podali naravnost proti kraljevski palači. Pred palačo so se ustavili. Starec je nagovoril enega od mladeničev. Dobro poslušaj, Orest, kaj ti rečem jaz, tvoj rejnik. Ne poznaš rodnega mesta in meščani ne poznajo tebe. In vendar stojiš pred domom svojega slavnega očeta, kralja Agamemnona. Sedaj vlada v njem Aigist, strahopetec s krvavimi rokami, ki jih je oskrunil zločin. Prihaja trenutek maščevanja. Pojdi se s Piladom poklonit spominu svojega očeta. Jaz pa bom šel v palačo. Pripravil vama bom pot do kraljice, tako kot smo se dogovorili. Orest in Pilat, njegov zvesti tovariš iz otroštva, sta ubogala rejnika in se napotila k Agamemnonovemu grobu. Stari rejnik pa je v palači srečal Klitajmestro, ko je ravno zmerjala in tepla Elektro. Umolknila je, ko je zagledala tujca. Vladarja iščem, je rejnik rekel kraljici. Prinašam mu dobro novico. Kralja Aigista ni v palači, je rekla Klitajmestra. Toda če mu prinašaš dobro vest, bo dobra vest tudi zame. Njegova žena sem. Ne vem prijetnejše novice za vas, se je posmejal rejnik. Orest je mrtev. Ko je Elektra to zaslišala, je obupana zakričala in zaihtela. Toliko let se je tolažila z upanjem na brata in zdaj sliši, da je umrl. Kdo bo maščeval očetovo smrt? Klitajmestra je stežka potlačila vzdih olajšanja. 7 let je v sebi nosila strah, da se bo Orest maščeval za zločin nad očetom. Prejšnjo noč se ji je sanjalo, kako je bilo kaznovano strahotno morilsko dejanje. Prestrašena se je zbudila, čelo je imela prekrito z mrzlim potom. Strah je bil odveč. Orest je mrtev. Pripoveduj, pripoveduj, je hitela, kako je umrl ubogi Orest, edini sin našega rodu. Pogosto je zmagoval na tekmovanjih in slavnostnih igrah. Zadnje tekmovanje pa mu je prineslo pogubo. Spočetka smo mislili, da bo tudi tokrat zmagal, mar ni bil Orest mojster v vožnji z bojnim vozom. Vozovi so ropotali po tekmovalni stezi, kolesa so dvigala prah in sopeči konji so imeli gobce pokrite s peno. Orest je skupaj z drugimi obkrožil steber na cilju in se v diru spet vračal. Tedaj so se nekemu tekmovalcu splašili konji in trčili v drugo vprego. Tekmovalci zadaj niso mogli več ustaviti svojih voz in začeli so se zaletavati drug v drugega. V trenutku je nastala grozna zmešnjava. Tekmovališče je bilo polno razbitih voz, ranjenih jezdecev in živali. Le Orest se je izognil pogubi. Hitro je pognal konje, da bi zadnjič obkrožil steber na cilju. Konje so planili kot puščice, toda voz je zadel ob steber. Počilo je in Orest je zletel z voza. Pri padcu se je zapletel v jermene
In drveča vprega ga je vlačila in metala po prahu, dokler ga vozniki niso rešili iz jermenja. Tako je umrl Orest krvaveč in poteptan od lastnih konj. Starec je pretresen nehal pripovedovati. Elektra pa je pobegnila iz dvorane, da bi se razjokala kje na samem. Klitajmestra pa je zažarela od veselja. Povabila je starega rejnika k mizi in naročila naj mu prineso jedače in pijače. Starec je povabilo sprejel. Rad bom počakal na kralja in mu še enkrat povedal, kako je bilo, saj ne bo dolgo trajalo. Kmalu bosta dva mlada moža prinesla semkaj žaro z orestovim pepelom. Kraljica je sama spodbujala gosta, naj se naje iz polnih sklet in ga znova in znova spraševala. Za vsako tujčevo besedo je v ni naraščal občutek varnosti in miru. Elektra pa je medtem v samotnem kotu kraljevske palače preudarjala, ali ne bi bilo najbolje, da bi tudi ona umrla, ko ji je umrl brat. Mar bi se mogla sama maščevati, bi njena slabotna roka zmogla dvigniti meč? Njene žalostne misli je zmotila mlajša sestra. Pritekla je k njej nasmejana in srečna kot sončni žarek. Elektra, je klicala sestro, bila sem pri grobu najinega očeta in veš, da ga je nekdo ovenčal. Na grobu leži koder las, prav taki so kot tvoji, nihče drug jih ni mogel položiti tja kot orest. Kdo drug bi mogel tam žrtvovati lase? Sestrica, tako sem vesela. Danes se bova prav gotovo srečali z bratom in nikoli več ne bo žalostna. Elektra je zmedena poslušala, kaj ji pripoveduje sestra. Naj verjame njej ali tujcu? In čigav je koder las na očetovem grobu? Novo upanje jo je prešinilo. Če je orest v mestu, mar se bliža ura povračila. Zato Elektra ni vznemirjala sestre z novico, ki je prinesel tuji sel. Nemirna je odšla pred palačo in upala, da bo mogoče zagledala Oresta. Orest je pravkar prihajal s Piladom proti očetovemu domu. Elektra je opazila mladeniča, toda brata po tako dolgi ločitvi ni prepoznala. Tudi Orest ni spoznal sestre v ponošenem oblačilu in jo je ogovoril kot služabnico. Pojdi in povedi naju k kraljici. Sporoči ji, da prinašamo žaro z orestovim pepelom. Šele sedaj je Elektra zagledala posodo, ki jo je Orest držal v roki. In oči so ji zalile solze. Nežno je objela žaro, kot bi objemala živega brata in zajokala. Torej je resnica. Brat se ne bo več vrnil. Umolknil je, spremenil se je v pepel. Čemu nisem umrla raje jaz namesto njega? Mrtev je silni Orest, živi pa slabotna Elektra. To bo veselje v palači. Morilci bodo lahko mirno spali, mene pa bo zadušila žalost. Orest je prepoznal sestro in se ni mogel več pretvarjati. Premagan od sočutja je zašepetal Elektri. Ne objemaj žare. V njej ni orestovega pepela. Ni? Je Elektra začudena pogledala Oresta. Kje je torej pokopan? Nikjer, ker ni v navadi, da bi pokopavali žive. Orest živi? Je Elektra nezaupljivo vprašala tujca. In Orest ji je pokazal svojo roko s prstanom, ki mu ga je dala, ko ga je skrivaj poslala od doma. Pozorno je Elektra pogledala Orestov obraz in spoznala, da stoji pred njo rodni brat. Srce ji je zalila brezmejna radost in zaklicala je. Orest živi! Živi! Previdni Orestov rejnik je v palači zaslišal Elektrin vzklik in pritekal na dvorišče. Elektrini klici so pospešili načrtovano dejanje. Pohiti, Orest, zdaj je prišla tvoja ura, je zaklical Orestu. Orest je izvlekel meč in planil v palačo. Za njim je tekla Elektra. Klitajmestra je stala v dvorani kot okamenela. Zaslišala je krik, ko pa se je prikazal Orest z mečem in za njim Elektra,
je takoj sprevidela, da je v palačo vstopil maščevalec očetove smrti. Pred materjo se je Orest ustavil. Toda Renik in Elektra sta znova razumela v njem strašno sovraštvo in željo, da bi maščeval očeta. Orest je dvignil meč in ubil Klitajmestro. Še je Orest stal z mečem v roki, umotičen od groznega dejanja, ko je v dvorano pritekel Aegist. Zunaj so mu služabniki sporočili veselo vest, da je Orest mrtev in pohitel je, da bi slišal sla pripovedovati o njegovi smrti. Na mesto mrtvega Oresta pa je zagledal mrtvo Klitajmestro in tako je padel ob nji na tla še sam, preboden z Orestovim mečem. Kakor hitro je mikensko ljudstvo izvedelo, da se je Orest vrnil in maščeval Agamemnonovo smrt, že so množice drle pred palačo. Hotele so pozdraviti sina junaškega kralja. Na vratih palače se je opotekal mlad mož. Ni se brigal za množico na dvorišču, mahal je z rokami okrog sebe in se branil nevidnih prikazni. Omahujoči človek je bil Orest. Komaj je opravil dejanje maščevanja, že so priletele k njemu boginje Erinije in začele trpinčiti storilca krvavega dejanja. Krilate Erinije s plahutajočimi črnimi ogrinjali in skačami v laseh so krožile okoli Orestove glave. Pele so mu strahotno pesem o umoru matere in iz oči so jim kapljale krvave solze. Ljudstvo je onemelo od groze, ko je videlo nesrečnega Oresta. Erinije so ga izgnale iz palače in ga preganjale iz kraja v kraj. Zapustil je Mikene in blodil po deželi. Jo zapustil in blodil po svetu. Povsod ga je spremljala strašna pesem Erini in ga napolnjevala z obupom. Zvesti tovariš Pilat ga je spremljal na težkem romanju. Skupaj sta prišla tudi v Delfe. V slavnem preročišču sta vprašala za nasvet, kako naj pomirita Orestovo britkost, kako naj odženeta krute Erinije. Prerokba se je glasila. Pojdi v Taurido in prinesi kip boginje Artemide, ki je tam padel z neba. Orest je ubogal prerokbo in se s Pilatom odpravil na pot. Na daljni Tauridi je vladal hudoben kralj. Tujce, ki jih je zasačil v svojem kraljestvu, je žrtvoval boginji Artemidi. Orest in Pilat sta vedela, kakšna usoda ju čaka, če ju bodo ujeli. Zato sta se po dnevi skrivala in potovala le po noči. Skrita v nočno temo sta poskušala odnesti Artemidin kip. Srečno sta se pretihotapila do templja, takrat pa sta z neprevidnim šumom prebudila straže. Stražarji so jo ujeli in zaprli. Zgodaj zjutraj pa so jo odpeljali k svojemu kralju. Kralj je neusmiljeno naročil, naj vsiljivca žrtvujajo Artemidi. Zvezana mladeniča so odvlekli k žrtvenemu oltarju. Prisilili so ju, da sta pokleknila z golim tilnikom in svečenica boginje Artemide se jim je približala z ostrim mečem. V tem trenutku se je Orest spomnil na sestro Ifigenijo, ki so jo nekoč žrtvovali boginji Artemidi. Ločiti se je hotel od življenja z njenim imenom na ustnicah in je zaklical: Ifigenija! Svečenica je zaslišala ime in meč je omahnil. Obrnila se je k kralju. Kralj, zla znamenja mi ukazujejo, naj odložim žrtvovanje. Medtem naj straže odvedejo tujca v ječo. Jutri bo Artemida sprejela tvojo žrtev. Kralj je nerad privolil, vendar se ni hotel upirati boginji, ki mu je govorila z besedami svečenice. Orest in Pilat sta ustala. Artemidina svečenica je pristopila in potihoma vprašala Oresta. Odkot poznaš to ime? Ifigenija je bila moja sestra in je umrla tako, kot bova midva jutri. Svečenica je premagala željo, da bi objela Oresta
in je le razburjeno zašepetala. Jaz sem tvoja sestra Ifigenija. Boginja me je takrat dvignila z oltarja in me v oblaku prenesla semkaj. Zdaj služim že vrsto let kot svečenica. Ne boj se, bratec, rešila vaju bom. V tej noči so zvezde svetile na poti trem beguncem. Orest, Pilat in Ifigenija so bežali iz Tauride in nosili seboj kip boginje Artemide, da bi Orestova duša našla mir. Še dolgo je zlovešča pesem Erini zvenela nad Orestovo glavo. Dolgo so mu še žalostno pele o njegovem dejanju. Slednjič se je Palada Atena usmilila nesrečnega Oresta in odločila naj bo konec kazni. Erinije so odletele in Orest je zasedel Mikenski prestol. To je bila zgodba zate. Hvala, ker si in naj ti bo dobro.